Naučil sem se, da se moram s čelado voziti, da se nikoli ne vozim s čelado. Ugotovil sem, da ne smem več tako divjeti na kolesu. Tudi, da pijani ne smemo voziti pa to, ker je zelo drugače. Že sam varnostni pas delo, gre življenje. Varnostni pas delo, gre življenje. Danes imamo pa tretje predavanje na osnovni šoli Brezovica, in sicer Zavod Varna pot in Regija Group mlade učijo in učimo dejansko, kako varno voziti, ne piti, ne multitaska, da bojo dobri vozniki in ne bojo povzročili nesreč oziroma da k boji bo sam pleh, nič drugega. Poanta, da se danes tele, da bo malo povemo, kaj dela pa kaj ne dela v prometu. Ne vsega, verjem. Taka je kot vi, živela je tako kot vi, vendar se je zgodil nekaj groznega. V prometni nesreči je izgubila svojo sestrico in najboljšo prijateljico. To je 20. marca 2017, dve leti pa pol nazaj. Je moja sestrica v nedeljo zvečer šla od doma pred svojo fanto. Rekla smo se radio, tako kot ste se videli na zjutri, da ti rekla radio. Pač normalen dan. In so pa oči pred, potem sem pa iz hudnika, slišala je čudne glasove. Moja prva reakcija je bila samo kričanje. Ona je bila na kolesu, je pričkala celovško cesto Ljubljana. Je preveč, ker smo na uro preletel vanjo Audi. Brez možnosti obležala. Tistima dvema v avtu ni bilo nič. Taka sila je bila, da je pač notranje organe vse eksplodirala. In je bila na licu mesta mrtva. Meni je bilo zelo poučno. Mislim, da smo se res vsi nekaj naučili, zato ker se zelo grozne stvari zgodijo, če nismo previdni. Upam, da bomo imeli to še kdaj namesto pouka.